Pričevanja ostarelega sukača plošč. Ja, kuk je to lepo, ko vidim punk se na partijih. After party. Termin za neukrotljiva ušesa in neustavljiva telesa. Glasbene migracije v afterparty terminu tokrat pripadajo vandrovskemu duetu Mira Božiča in Benjamina Barbariča, ki s frišno izdanim albumom Obljubljena dežela raziskujeta zvočne pokrajine z različnih koncev našega globusa, izuzeta pa ni niti improvizacija. V torek nekaj čez 10 na 89,3 MHz in s pomočjo mojstrov za video brzice. Živjo, lepo pozdravljeni v After Partyju, z mano v studiju sta Miro Božič in pa Benjamin Barbarič. Živjo, lepo pozdravljena. Čau, kako sta, evo, najprej za začetek, da ima tako? Jaz gledam to, da je faks letos bolj tako nadaljavo, pa veliko prespim zjutraj, sem še kar tako v pol komi fazi, ampak... Jutranje, še vedno. Ja. Je zgodna jutranja, ne? Ja. Ok, zdaj pa, vajna zgodba je v bistvu precej zanimiva, ne. Kolikor sem zvedla, sta bila soseda v bežigrajskih blokih. Sva in, soseda. Sva še soseda. Sta še. In glede na vajno razliko v letih bi skor da lahko rekla, da si ga ti gledal odraščati, ali kako bi rekla. Ja, skor bi lahko rekel, da sem ga gledal po stopnicah. V bistvu bi to lahko rekel, ne. Ja, ker ga je mama pelala v šolo. Ja, Miro je bil ta, zmeri ta glasbeni mentor, tako, ja, boš priden, kako gre glasbena šola, ja, super, ja, pa, ko sem bil malo starejši, ja, bomo kaj probali počas kaj, ne, pa jaz tako malo tis živčen, neprepričan, kaj zdaj to, ne, to je nek resen tip, ne, jaz pa tle nek mulo, ampak pol človek nekako zrase, pa si malo več upa, pa so pa nekako probala, ne, pa je šlo. Ker nisem vedela tudi kako začeti, sem rekel, pridi enkrat gor, bomo malo probala, so vzela pač kar nekaj. Kar je neko malo, sama nekaj, začela, nekaj. Tako, no. Pol je pa Benjamin kupil 12 strunkov. Ja, to je bilo moje darilo za samemu sebi za narejeno matematiko 3, ki je bil brutalen izpit in očitno se je dosti plačalo, no, kakor sem pol, veliko reče, enih stvari. Mogoče bi pa malo v tem stilu probala, pol se pa v bistvu, ko začneš delati samo po sebi, začne razvijati. In v bistvu vajna glasba je tako preplet zelo različnih glasbenih svetov, no. Različne tradicionalne ljudske glasbe, slovenske in vseh možnih kraj. Na lahko kam malo več povesta o tem, ja, ko kdo je v bistvu bil. Miro je v bistvu bolj z tega, Miro je bolj z tega blues sveta izhaja, pa sveta šlagarjev, ne, ker je prej rad igral take, tudi take, bom rekel, bolj te, recimo temu, jazz standarda in podobno z raznimi orkestri in tako. Medtem, kaj jaz recimo bolj izhajam iz tega recimo najprej klasičnega sveta, potem sem se pa malo vrgul v etno, ne. Tako sem tudi potem začel violino igrati malo zraven. In potem sem nekako združil nekako ta dva sveta skup. Tako da v bistvu zdaj najni komadi delujejo nekako na tem, da sva vzela ponovat neko, nek folk komad, nek etno komad za začetek. Potem sem pa no dodala ali nek blues, ali sva šla pa tako malo bolj improvizacije. A so pa pravzaprav čist avtorski inserti. To smo zdaj bolj v zadnjem času, ja, tudi začeli. Kot bi rekel, si sposodiš, nekako kolažiraš nekaj, kar je že narejeno. Zdaj, če bi rekel, zdaj zadnje sklade, kot so, je polovica, bi rekel, so avtorski inserti, ki so že kar, bi rekel, dolgi. Pa so pa v bistvu tak, da te malo vrne v nekaj znanega. So pač neke teme predelane ali pa kakorkoli iz tega tradicionalnega sveta. Ne. No, zdaj, ko smo že glih pri teh zadnjih komadih, ne, je obstaja album, ki še ni oziroma že je narejen, ne, Obljubljena dežela, ki jo že kar nekaj časa obljubljata, pa me zanima, kako je zdaj s tem. Všeč mi je ta point, nikoli nisem pomislil. Ne. Ja, zdaj, ko si ti rekel, ključnih je naslednjih 14 dni. Ja, tako. Te 14 dni je že nekaj mesecev zdaj ključnih, no, tako da čakava nekako, da se bi moja situacija umirila, da bi lahko ga izdala po normalni poti z nekim koncertom, predstavitvenim. Mogoče tudi bom rekel z nekimi nadaljnimi koncerti, ki bi temu sledili. Ampak situacija, kakor je taka zdaj, ne vem, tako. Mislim, če bi izdala, bom rekel, jutri, bi vse, kar lahko naredila, napisala na internet, mogoče naredila nek
stream, ampak bom rekel, danes je, danes so vdeži vsi siti tega, ne, in ne vem, jaz upam, da se bo tole čim hitreje uredil, če nemo pa ne vem, glasbeni ki mogli malo tudi tu akcijo ali nekaj, ker to zadnje čase, bom rekel, ne pele več nikamor. Praktično je izdan. Praktično je ena red, sam še ni zuni, ne. Ja. Ja. Se zdaj, treba biti noter, pa je v bistvu ni izdan, ker je noter. Ja, razumem, ker smo noter, ja, štekam. Torej, za današnji after party koncert pa sta pripravila nekaj posebenega, mogoče, ne, da poveste še malo o tem, kako se razlikuje ta špil od prejšnjih, povezan s plato, tako, če je, seveda. Ja, recimo, ploša je mogoče malo bolj tako sterilna, za neko bolj tako širšo publiko namenjena, recimo bolj tej najeni, bolj taki široki predstavitvi in tega, kar delava, ne. Tudi sama v bistvu zelo rada imala tudi slovenske komade, mogoče tudi tako folk, ne. In bom rekel, ampak don za RS smo si vzela malo bolj za izhodišče, res ta straight etno, malo bolj Turčijo, Tuarege, Irish-e, bom rekel, malo bolj ta drti del najenega igranja. In malo večji sklop, malo več svobode. Mm. Da probala še malo nadgraditi, mogoče z malo več neke elektronke, no, se bomo videli. Kul, sliši se zanimivo. Tako da jaz kar predlagam, no, da gresta v studio, pa da prisluhnemo temu, kar sta pripravila. V redu, greva. Nič greva. Čau, Greta. Čau. Se vidimo. Evo, takole boste zdajle za tiste, ki se mogoče še niste zbudili oziroma ste še malo zaspani, boste skupaj s temle soncem, ki se prebuja, lahko prisluhnali Miro Božiču in pa Benjaminu Barbariču, ki sta pripravila en tak poseben set, tako kot sta povedala, preigravata mešanico bluza in pa ljudske glasbe, ki mislim, da vas bo prav lepo prebudila in popeljala v en tak lep njun svet, ki sta nam ga pripravila. To je od Tuarega do Španije, ne, do Romanja v Španijo, tako nekako bo tako mat potekal. To smo noter, gremo. To smo noter, gremo, ne.
ti dam en, en del. Turški. Sem, da se malo elektronika uredi, pa štartava. Thank you.
Čebulo. Čebula. No. Naslednja skladba je Čebula. Dolgo časa sva iskala ta briljantni naslov. Nastal je spontano. Kot skladba tudi. Da se Benjamin uštima violino. Thank you.
Pričevanja ostarelega sukača plošč. Ja, kuk je to lepo, ko vidim punk se na partijih. After Party. Termin za neukrotljiva ušesa in neustavljiva telesa. Glasbene migracije v After Party terminu tokrat pripadajo vandrovskemu duetu Mira Božiča in Benjamina Barbariča, ki s frišno izdanim albumom Obljubljena dežela raziskujeta zvočne pokrajine z različnih koncev našega globusa, izuzeta pa ni niti improvizacija. V torek nekaj čez deseto na 89,3 MHz in s pomočjo mojstrov za video brzice.